Čeprav je zdraviliških občin v Sloveniji 14, obmorske pa so le 4, sta bila v letu 2020 deleža prenočitev v teh dveh skupinah skoraj enaka. V zdraviliških in obmorskih občinah se je odločilo prenočiti okoli 24% turistov. Da bo slika popolna, naj pa povemo še, da je okoli 5% turistov prenočilo v mestnih občinah, 10% pa v preostalih.